Dobar dan, jaz sem v moji župniji tudi dom za ostarele in zdaj bomo se sprehodili v ta dom in vam bom predstavil in dve lušni, simpatični osebi, ki bodo malce o sebi spregovorili. No, pejmo skupaj noter. Dobar dan, Angela. Dobar dan. Kako ste? Slabo. Kako pa to? Angela, kaj pravite na to, da je Bog na vas pozabil? Ne, nič ni pozabil. A ni pozabil? Ne, ne. Angela, je to res, da ste vi kelnarila na zadnji večeri? Ja. Res? Včasih pripeljem k Angeli veroučence, zato da ona iz prve roke pove, kako je bilo tisto, kar jim pravim iz Svetega pisma. A ne, Angela? Ja. Angela, kaj je... No, a mislite, da uganejo, koliko se stara? Hm? Koliko mislite, da je stara? Stara je 105 let. A ne, Angela? Ja. 105 let. A je to kar da je dolg, a ne? Ja. Vse mlajši umirajo, a ne? Ja. Ja. Ej, Angela, kaj pa je recept za dolgo življenje? Ja, recept. Ja, on je rekel, da samo umret ne smeš. A ja, samo umret ne smeš. Enkrat ste mi rekli, da je recept za dolgo življenje slab jest pa fejst delati, a ne? Ja. A ne de? Ja, gospa Angela, hvala vam za vaše sodelovanje, a ne? Ja. Pa še veliko zdravja. Upajmo, no. Pa na mnoga leta. Ja. Ko bo pa ura prša, bo pa že Bog poklical, a ne? Ja, sej. Ja. Prsilit ga ne moramo, a ne? Ne. Dava drugim prednost. Seveda. A bo tako je pomahala? Takole, malo pomahajte. Adijo. Jo. Zdaj pa jaz pri sebi še enega prav posebnega gospoda, to je pa naš Joža. Živjo, Joža. Živjo. Vi, Joža, povejte mi, kaj so prednosti staranja? Staranja, ja. Prednosti jaz prav veliko ne vidim. Ampak, a vste, kako je, star, dokler si na šihtu, hodiš po šihteh službe, pa doma del, pa take stvari, takrat nimaš cajt razmišljati sploh, ne. Pa vidiš starejše ljudi tam, tu imam pa jaz še cajta, kar nankrat se zbudiš. Spa star. A je hiter minil? Neverjetno. Neverjetno in zato pa pravim jaz, da to ni, jaz še tako razmišljam, da to ni res, da ne bo posmrtnega življenja, ker tale življenje je bil tako kratk. Da ni se skapneč. Da ni vse skapneč. To mi šele čakamo, da bomo prišli na... Najbolj življenje, na ne? Najbolj življenje, ja. Najbolj... Ja, res. A rad živite? Seveda. Se imate luštene, ne? Ne bom, mislim, jaz boh obar, da bi kaj razmišljal o kakšnem, da bi se... Ali pa tele, ki se zdaj pogovarjajo o tele eutanazije, pa na enkva, to je zame taka traparija, da jo ni več. Ja, a ne? Res. Jaz sem vas tudi vesel, Joža. Ja. Jaz sem vas vesel. Ker ste tako fejs, pa kar še dober vic poveste. Ja, to pa. Pa najboljši kafe skuha v našem domu. Ja. No, vse ja. Zelo dober. Vam povem iz lastnih izkušenj. Pa bo jih pozdravlja, Joža. Vse te, ki naj jo gledajo. Kjerega? Na ust dan. Ja, ja. Adijo. Jaz sem res starejše ljudi zelo rad, ker so taki iskreni, pa od njihovih gub se marsikaj učim. In sicer, da je življenje veliko več kot samo neko grabljanje pa neko matranje, ampak da pravzaprav v življenju je največ to, da nisi sam. Lepo se imejte in vas lepo pozdravljam.